Ai, sinin pohja vapauta, se naapa suoraan, näitä ei tää näy se. Nyt tuu näin. Ok, zdaj sem pa v letu že na Ford in sem tako zaslutil eno ful dobro priložnost. Dva vloga nazaj sem bil na Vranskem, kjer se je pojal kupenih Mustangov, jaz sem pa lahko sam gledal, nisem se mogel pa noter usedati. Zdaj pa recimo, da sem najdel nekoga, ki bi bil pripravljen mene zategniti en krog. Kaj zdaj, deti? Stari, vse pod kontrolo. Okay. Ti? Vrej sem. Jaz ne vem, če se dobro vidim, ampak jaz pa Filip sva prva v koloni, kolikih Mustangov? Petih? Petih. Petih. Petih Mustangov. Vidiš to? A? Vidiš to? Kaj ste pa do zdaj delo? Ja, ne vem. Zdaj, zjutraj sem mogel Jano Morel vozit. Ja. Pa sem takrat tako zamudil, tako da ni bilo presenečenje, ker je ona prišla v službo pol ure prej, preden sem jaz prišel. Ej, zdaj pa ta prva stvar, ne? Jaz nisem vedel in sem videl to šele pismo po mojene dva dni nazaj. Po Mariboru ste snema z Mustangi. Kaj je bilo to? Dej malo razlaš. Ja, snemali smo v bistvu napovednik in v bistvu celo sceno zdaj za ta avtosalon, ne, kako se Mustangi zberejo po Sloveniji in grejo skupaj proti Ljubljani. Koliko časa ste pa snemali, ker spot je dolg pa ful dobro narejen pa v nulo? Spot smo snemali samo en dan. Ni slabo, da ti daš set gum pa zapre ulice. Prvo so rekli, imamo mi kaskaderja, da bo vozil tvoj avto s njim. Rekel, da halo, ne. Ne zdaj tu, meni viska skaderji, ne. Kaj se ni povedal, bapa avta se ne po svoje, ne, taj da ne, se. Mi tu, ne. Ker jaz lepo vozil, ja pa boš, on bo gume znal kuriti. Sem rekel, da ne vem koliko je dal v avto, malo pa tak šel tam na našo štreko gor. Ok, zdaj pa da novo samo v avtih, ne. Jaz imam tole samo. A gre od dirka? Z lahkot. Z lahkoto. Z lahkoto, ki poje? Ja, da mene daš v vlogu pusja tu, ne, da moram 30 z avtom voziti tam. V prvi predstavi. Ok, to je to, zadeve so preproste. En krok, krok rondoja, omejitev je 30 km na uro, Filip gre z Mustangom, jaz grem pa skejtom, pa da vidimo, kaj je jači. Meni bo zabavno ful. 3, 4, zdaj! 30 na uro smo rekli, ej. 8, 9, 10, 14, 15, 16, 17,93. Zelo razboljivo. Stari, 17,93. Tako je treba. Kaj si perajt? Sem perajt. 3, 4, zdaj. Se skoraj prehiteva. Napeto je, v bistvu, ne. To je na smeh zmage. To je na smeh zmage. 22! Za 4 sekunde me je pokno. 30 je, ne. Veš kaj, jaz sem v mesti... Včasih je počasi, včasih pa je tudi dosti hitreje, kot si misliš, ne. 30 je bilo danes prehiter je bilo za me. Veš kaj, jaz sem mislil, če bi šla v desno vink, da bi bilo lažji. Kaj v levo vink je moj nenaravno vink. Vse sem videl, da si mogel pa vzumani nogi pušati, ker si regular, ne. Hvala. Hvala tebi, te noge kaj bolijo. Ne, ampak računam revanšo. Kaj pa srce, ker si zgubil? Fest. Če posebej proti štajcu. Ta bolečina je hujša, ne. Najdla bomo novi rondo in bomo šla v kontra smer. Na tvojo dobro nogo. Zdravo, Jože. Živjo, ej, a veš, da čisto vse tvoje jaz tem, da YouTube vsi pogledam. A te zanima, katera je bila včeraj objavljena? Kjer je bila včeraj objavljena? 265. Da ti jo povem na pamet. Dobar logo imaš, kje imam jaz nalepko, imaš samo kaj što za mene. Jesi ti zabavan? O, rejo, nalepko imam.